Енгледа Есенски, вчера Анжелин тук скърно скрапче от ночие. Николико за замудо, вендър ле правочасно. Богатство народов Адама Смита je po zaslugi založbe Studija Humanitati s izvrstnem prevodu Bogdana Gradišnika vendar le prispela na naše knjižne police in upam tudi, da srča izbranih razmišljanj. Izjemnosti knjige, nekateri pravijo, da spada med to Sveto Trojico, Bog, Svetemu pismu in Marksovemu kapitalu, o aktualnosti sporočila in o njihovi svežini se bodo pogovarjali naši nocošnji gostje. Profesor dr. Bogomir Kovač, magister Bernard Brščič, ki je tudi avtor spremne besede te knjigi, profesor dr. Igor Pribac, urednica Studija Humanitatis, gospa dr. Nira Pogon, ki jih v naši družbi tudi lepo pozdravljam. Četverec bo krmarila nocoj televizijska voditeljica, novinarka in filozofinja Nina Jerman. Puščam vam kar besedo. Hvala lepa. Dober večer. Še enkrat. Torej, začenjamo s še enim velikim delom, ki ga po zaslugi založbe Studija Humanitatis dobivamo v slovenskem prevodu. Torej, leta 1985 je nastala zbirka Studija Humanitatis z izjemno koncizno izbiro del, ki jih je predstavljala slovenskemu bralcu in ki to pač z enako vnemo in posebno natančnostjo pri prevodih in uredniških pregledih svojih izdaj še vedno počne. Zelena zbirka je tako v slovenskem prostoru tako rekoč legendarna, poznajo slehernik, vedoželjno bralstvo pa nestrpno čaka vsakega novega naslova. Tako je še eden v vrsti teh naslovov in še eden, ki je zapolnil vrzel v prevodni literaturi, Bogatstvo narodov Adama Smita, predstavnika škotskega razsvetljenstva, pa morda za začetek, kot je prav, beseda dolgoletni urednici in gospe, ki z velikim zagonom vodi založbo že vrsto let, kako ste se odločili to delo ekonomske teorije uvrstiti v svoj izbor, sicer pozno, ampak nekako zelo pozdravno. Tako. Hvala lepa. Predvsem Škrabčevi domačiji in posebej mojemu prijatelju, gospodu Škrabcu, ki nas je spet povabil, ki še ne ve, da se mu bo zgodilo, da ga bomo prosili za pokraviteljstvo 25-letnice naše založbe. Nič ga ne bomo prosili za denar, knjigo smo naredili. Ampak pokraviteljstvo se mi je pa zdelo, da bi ga ne bi prosili od vlade, države ali takih reči, ampak od enega konkretnega delovnega človeka. Naša založba je že prav obremenjena s tem, da kar naprej skrbimo za zapolnjevanje vrzeli. In dejansko je, skor bi rekla, ena tretjina programa takega. Vendar je pač tako, da so ene knjige so večne in ene knjige presegajo definicije disciplin, se ne omejujejo samo na to ali to disciplino in so posebej zanimive zato, ker jih več povezujejo. Postanejo podstat nekih na novo nastajajočih zbirk in znanosti, predvsem pa se je včasih, ko smo študirali družbene vede, ko smo študirali recimo še filozofijo in sociologijo, po nekih takrat, za danes se reče, dogmatskih, groznih časih, smo nekaj vedeli o neki vedi, ki se ji reče politična ekonomija. In zdaj bo to izvenelo mojima cenjenima kolegoma ekonomistama skor kot sovražni govor. Ampak rekla bom, ta ekonomska veda je strašno malo naredila za teorijo v tem prostoru in izdala zelo malo knjig z tega področja. Tako da si jaz zelo čast štejem, da smo v prvih letih izdali recimo Brodela,
materialno civilizacijo in ekonomijo in šest knjig, ki so tako rekoč temeljne za razmišljanje o spremembah na poti v kapitalizem in v preobrazbe. Tako nekako polihistorstvo, kot je rekel kolega Vrščič, je zastavljeno tudi to delo bogatstva narodov. Jaz mislim, da se bo ta razprava razvezala v neki prijeten pogovor in ne bom zelo veliko govorila. To spada, knjiga spada pač med tiste, ki so bile na različnih indeksih zapisane kot najpomembnejše knjige od 18. stoletja naprej. Ta je iz 18. stoletja, tisk je napredoval, a kljub temu je zanimivo, da je v izvirniku, se pravi pred 220 leti, zelo hitro postala uspešnica. Zelo hitro je bila prevedena v francoski, nemški in danski jezik. V dveh naslednjih letih, brez računalnikov, brez razvite tehnologije. Mi dva z Bogdanom Gradišnikom sva rabila 220 let. In kada sem mu rekla, a boš že končal, a boš že na redu, je rekel, pa kaj se zdaj modi, če smo tog časa čakali. Torej, prevod je veliko delo Bogdana Gradišnika, ki ga pozdravljamo med nami. Smitovo bogatstvo narodov, polni naslov je raziskava o naravi in vzrokih bogatstva narodov, prihaja torej pred slovenske bralce oziroma že nekaj mesecev je na policah in nekako zelo povpraševano delo. Prvič je šla leta 1776 in že takrat požela velik uspeh. Gre za učbenik politične ekonomije, pa bi morda gospoda Kovača vprašala, kaj je v bistvu vzrok te takojšnje slave ekonomsko-zgodovinske čitanke, kot ste jo tudi sami nedavno poimenovali? No, vzrokov je kar nekaj, zagotovo morda eden izmed temeljnih ta, da so bile tedanje razmere v Glasgow in Edinburghu precej bolj intelektualno razburkane, kot so recimo te v zadnjih desetletjih v Ljubljani, pa recimo tudi na ekonomski fakulteti, ne, če spremljam ta močan servis, recimo, ki ga je servirala kolegica in se v imenu seveda svoje inštitucije začnejo posipati s pepelom. Zakaj seveda mi tega nismo postorili v okviru ekonomske fakultete ali zakaj založniška dejavnost med ekonomisti ni posebej čistljena. Največ je tega, ker je s knjigo izdajanjem knjig problem in to ni najbolj donosna dejavnost. Recimo, da bi bil to nek racionalen razlog, recimo, zakaj smo se temu tako silovito izogibali. Drugo, kar je posebej malo bolj sporno, pa to, da je seveda ekonomska teorija, zlasti pa branje originalnih del, nekaj, kar nikoli ni bila posebno čistana praksa na ekonomski fakulteti, pa tudi na drugih fakultetah. Pa tudi na drugih, da ne bomo seveda gledali samo pod lastni pokrov, pa pošteno je, da najprej pogledamo vanga. Zdaj, kar zadeva slave, ki jo je seveda to delo relativno hitro poželo, je seveda kar nekaj razlogov. Zdaj, en izmed teh je zagotovo ta, da je Smit v času, ko pripravlja izdato delo, pripada enemu izmed najsijajnejših intelektualnih obdobij, pa sijajnih intelektualnih krogov, ki ga predstavlja škotsko razsvetljenstvo, če ga tako imenovali. Skratka, gre za neko skupino ljudi, ki je v tedanjem času predstavljala eno izmed zelo pomembnih evropskih intelektualnih jeder. In tisto, kar je običajno zanimivo pri tovrstnih raziskovanjih, je, kako se v nekih razmeroma neugodnih razmerah, nekje tam daleč ne, od nekih, lahko rekli, velikih evropskih poti, vendar ne najde nek pomemben intelektualni krok, ki začne prodorno osvaja teren in za to skupino je seveda to še posebej
posebno veljalo. Se pravi, on pripada pravzaprav neki skupini, ki je bila tedaj, v tedanjem času, evropsko priznana in izjemno vplivna. Drugič, Smith je v tem krogu veljal za enega, lahko rekli, nosilnih intelektualcev, vendar pa je njegova slava začela stopnjevito naraščati ravno potem, ko je bilo izdano to bogatstvo narodov. Razlog je bil tudi zelo preprost, namreč ta knjiga je v relativno kratkem času, v tedajni politični, ekonomski, če hočete, gospodarski javnosti, zbudila izjemno pozornost. Bila je namreč pisana, ne v osnovi kot seveda učbenik, temveč kot napotek, bolje, lahko bi rekli, ekonomski politiki. Skratka, bila je uporabno orodje. In tako so jo tudi začeli prepoznavati. In nenadoma je Smith pravzaprav dobil velik politični ugled in to mu je dalo še dodaten intelektualni vpliv v krogu, v katerem se je gibal. Tretjič, na kar ne smemo pozabiti, je to, da je bil Adam Smith izvrsten pisec. Ne? Danes bi lahko rekli, da je posedoval tisto lastnost, ki jo posedujejo, recimo, Nobelov nagrajenec, ki smo ga tudi imeli čast imeti, recimo v Ljubljani, recimo Paul Krugman, ki je velik popularizator idej. Vi ste recimo, pa mi smo zdaj izdali, recimo, prvo mislim, da Mladina izdala, recimo, Kenneta Galbraitha, recimo, enega izmed, tudi neko, mi na ekonomski fakulteti smo celo imeli možnost tokrat, pa recimo, da smo njegovo industrijsko državo brali recimo kot originalno delo takrat ne, kot eno izmed štačnih čtiv, Golgot je bil preprosto dovoljen v tedanjem času, ne, kot gospod, ki je seveda dovolj dobro in dovolj obsežno znal kritizirati, pa biti hkrati naklonjen, da tako rečem, nekim idejam, ki so bile všeč tedanjim oblastem. Ampak to je druga zgodba. Skratka, dobivamo preprosto neke, pa Adam Smith je v tedanjem času simboliziral to vrstne pisce. In to je bila redka, zelo redka lastnost. Pisati tako, da si učen in krati razumljiv. On je bil eden, še danes velja, eden najizvrstnejših škotskih piscev. Vsa njegova dela so pisana v sijajnem jeziku. Še enkrat pohvalim, ne, tudi sijajen prevod. Dobro je, da smo čakali 220 let, da smo dočakali to, kar je naš prevajalec opravil. Mislim, da je to zelo, zelo pomembno, ker smo s tem preprosto sledili natančno tistemu, kar je bila ena izmed pomembnih popularizatorskih glasnosti, recimo, ki jih je Adam Smith preprosto dosegal. In to, da je bil preprosto bralen, da je bil komunikativen, to je dejansko povečalo njegovo popularnost in to je krati omogočilo, da je kjerkoli se je pojavil, bil krati tudi dobro razumljen in krati tudi seveda bran avtor. Četrta stvar, ki je mogoče zelo pomembna, je to, da se je Adam Smith znašel pravzaprav na neki pomembni intelektualni preokretnici. Ne? Če bi lahko danes rekli, da je bil najboljši ekonomist med filozofi ali pa da je bil recimo najboljši filozof med ekonomisti. Ne? Odvisno tega, kako ga mi pravzaprav skušamo interpretirati. Ne? In z tega vidika je za nas, ki gledamo na njega predvsem kot ekonomista, ne? Bil seveda pisec in razlagalec, ki je dejansko ekonomsko vednost in vse probleme, ki jih je obravnaval na eni strani z, če hočete, historično natančnostjo, na drugi strani seveda znal tudi elokventno zlasti filozofsko začrtati. In to je z vidika kasnejšega razvoja ekonomske znanosti, ki je to filozofično seveda izgubila, ker se je politična ekonomija na nek način začela umikati, ne? Neki veliko bolj tehnicistično usmerjeni ekonomiji, je zgodba seveda na nek način zašla in še peta zgodba, peta stvar se meni tudi zdi zelo zanimiva in pomembna. Zakaj je pravzaprav ta avtor na nek... Ali pa še, recimo, da bom še potem eno povedal.